Moč hrupa najbolj občutijo tisti, ki delajo v lesni in kovinski industriji. Zaposleni v barih, glasbeniki. Med bolj hrupna delovna okolja pa spadajo tudi rudniki. To dobro ve 79-letni Franc Kos, ki je skorajda vse svoje aktivno življenje delal v rudniku. Naglušnost je sicer delno podedoval od mame, z leti pa se mu je sluh čedalje hitreje slabšal. Danes je njegova naglušnost že 98-odstotna in brez slušnih aparatov skoraj da nič ne sliši. To smo tudi imel posebne čepe, da sem si ušesa zataknil, da nisem tukaj slišal tistega robota. Najprej smo tisto vato, potem smo pa se dobili v lekarni čepi, ker je to vse bolj glasno, bolj ropot je vsi bolj glasno govorimo. Niti sam ne ugotoviš, da si naglušen. Tako da, recimo, jaz sploh nisem vedel, da sem naglušen. Potem te začnejo pa ljudje upozarjati. Slabo slišiš, redne zdravniške preglede smo imeli, pa sem že tam malo slabše slišal, pa tako. To je drugačko pa očale, ker če ti očale imaš, nekaj vzemaš v roke, hočeš prebrati, pa ne vidiš. Za sluh je pa popolnoma drugače. Za sluh te mora pa nekdo drugi upozoriti, da ne slišiš. Ko začnejo ljudje izgubljati sluh, navadno potrebujejo do 7 let, da obiščejo zdravnika. Naglušnost pa ne nastopi samo kot posledica staranja, temveč je tudi ena od pogostejših poškodb, ki nastanejo zaradi prehrupnega delovnega okolja. Temu so pri svojem delu izpostavljeni tudi pripadniki Slovenske vojske. Čopi Purkart je v vojski zaposlen že 18 let kot član posadke. Poklic tehnika letalca pa opravlja že 14 let. Sam helikopter je precej hrupna zadeva. Ima približno 100 decibelov hrupnosti. Zato uporabljamo med samim letenjem uporabljamo čelade. To so letalske čelade, ki služijo predvsem za zaščito glave, tako balistične kot proti vetru, proti udarcem in pa služi nam za komunikacijo v sami kabini zaradi hrupnosti, se pravi opremljene z slušalkami, mikrofonom. Potem imamo možnost uporabe vizirja za sončne dni ali pa za s temnejše dni imamo pa prozoren vizir. V primeru prevoza potnikov pa uporabljamo slušalke, ki so isto namenjene za komunikacijo in pa zaščito sluha. Potem imamo možnost uporabe glušnikov, s tem žal ne moremo pol med sabo komunicirati, oni nas ne slišijo. In pa za pacienta pa uporabljamo, kolikor je možno, če dopuščamo, damo slušalke na te navadne gor za zaščito sluha. In seveda, ko govorimo o posebni oborožitveni tehniki in opremi, govorimo tudi o posebnih vrstah dejavnikov tveganja, ki so sicer različni profili v Slovenski vojski izpostavljeni različno. Skupen vsem je pa hrup, oziroma prekomeren hrup. Novojaki so na streliščih pri izvajanju strelskih usposabljanj izpostavljeni visokim koničnim ravnem zvočnega tlaka. To je hrup, ki traja nekaj milisekund. In zato imamo za ustrezno zaščito sluha.
To so aktivni glušniki, tako imenovani aktivni glušniki v splošnem pogovornem, drugače so to pasivni glušniki z aktivno modulacijo zvoka. Kaj nam te glušniki nudijo? To pomeni, da duši hrup v tisti milisekund pok, vendar hkrati pa omogoča nemoteno komunikacijo, tako da vojaki slišajo povelja svojega nadrejenega. Z leti nam, ko hodimo na zdravniške, nam pada slušnost, ne, nam pada, se pojavlja problem. Sam vedno se ne moremo zaščititi, ne. Se pravi, ko helikopter pristaja, pa si tukaj nisi član posadke, nimaš čelade na glavu, te včasih ujame ta hrup, ne. Hrup je stalni spremljevalec tudi Janeza Čuka, ki se že več kot 30 let ukvarja z razrezom hlodovine in prodajo lesa. Stroji, ki jih uporablja pri delu, so zelo glasni. Posledice hrupa pa na zdravniškem pregledu vsakih nekaj let pokažejo slabše krivulje audiograma. Tako je, lejte, od začetka smo imeli tudi manjše stroje z manjšim kapacitetom, ne, niso bili toliko hrupni, zdaj pa tu so večji stroje z večjim kapacitetom, so pa bili hrupni. Razni mlini za mletje odpada, žaga, potem viličeri, motorne žage, to je hrupno vse, ne. Moti, normalno da je moti, ne, to je hrup je, se veste, vplivo na človeka, lih tako. Pa se hočemo zaščititi z raznoraznimi čepi, slušalkami, a jih pa damo v neko, ko bi rekel, izolacijo, ne, da se čim manj ven hrup šliš. Ne. Jaz običajno imam samo slušalke. Pač me hrup ne moti več to, ker sem že malo gluh po domače. Slabše slišim, no, tako. Hrup pa ne povzroča samo na glušnosti, temveč lahko vpliva tudi na slabšo zbranost, na kakovost spanja, na visok krvni tlak. Poslabšanje in izguba sluha lahko povzročata veliko socialno stisko. Zato se je pomembno zavedati pomena dosledne uporabe zaščitne opreme tako v glasnejših delovnih okoljih, kot tudi pri vsakdanjih prostočasnih dejavnostih.